Kot smo poročali, danes pa so na generalni policijski upravi še enkrat potrdili, da so minuli torek na podlagi dlje časa trajajoče kriminalistične preiskave našli truplo v betonskem vodnjaku ob zidanici na območju Suhorja. Po opravljenem ogledu je bilo truplo pripeljano na Inštitut za sodno medicino v Ljubljani, kjer je bila po odredbi okrožnega sodišča opravljena obdukcija. Pri obdukciji je bila potrjena identiteta pogrešenega. Nadalje je bilo ugotovljeno, da je bil pogrešeni umorjen z neugotovljenim strelnim orožjem z 4 streli v hrbet. V četrtek zvečer so 24-letnega osumljenca privedli na zaslišanje zaradi utemeljenega suma storitve kaznivega dejanja umora. S tem, da je v zgodnih jutranjih urah dne 25.2.2012 v gozdu med naseljema Viršna vas in Veliki Podljuben z neugotovljenim strelnim orožjem manjšega kalibra na zahrten način in iz koristoljubja vzel življenje pogrešanemu tako, da ga je večkrat ustrelil v hrbet in mu prizadejal tako hude poškodbe, da je ta na mestu umrl. Po dejanju je truplo zavil v PVC folijo in ga z avtomobilom prepeljal ter skril v vodnjak ob zidanici na območju Suhorja. Za opisano kaznivo dejanje je zagrožena najmanj 15-letna zaporna kazen.